Na dnevu odprtih vrat javnega komunalnega podjetja v Slovenskih Konjicah v okviru praznovanja Konjiških dni 2013 je potekala vrsta zanimivih dogodkov za javnost. Direktor magister Franc Dover je zbranim predstavil aktualno problematiko cen storitev v konjiški občini. Prikazalo se je tudi pravilno ravnanje z odpadki glede na aktualno zakonodajo na tem področju. Prisotni organizatorji dogodka so bili na voljo za različna vprašanja, ki se kar precej pojavljajo v javnosti, sploh od letošnje podražitve cen dalje, ki je v skladu z uredbo o metodologiji za oblikovanje cen storitev obveznih občinskih gospodarskih javnih služb varstva okolja. Vsekakor bom pa sedaj poskušal na hitro preleteti glavne izhodišča, ki so botrovala k temu nastanku spremembe cen. Vedno višji standardi storitev in nadgradnja rešitev sistemov. V 12 letih se je marsikaj spremenilo, lahko rečemo samo pri odpadki, da se včasih vse metalo v eno kanto in se tista kanta pripeljala sem na Cero in se potem odložilo na deponijo do takrat, ko še je bila naša deponija odprta. Ta zadnja, ki se sedaj sanira, je bila zaprta 30.6.2011 in od takrat dalje odpadke vozimo v sosednjo občino, Slovensko Bistrico ali pa v Celje na Bukovžlak, kjer pač ima upravljanje Simbio. Gre za tiste odpadke, mešane komunalne odpadke, ki jih mi dalje ne moremo več lansirati, kar pomeni, da niso za uporabo. Seveda, tudi ti mešani komunalni odpadki še imajo veliko določenih sestavin, ki bi se dale ustrezno posortirati in uporabiti, kar pomeni, da tisto, kar je najbolj žgoča tema danes v Sloveniji, če ne bo Slovenija imela še ene termične obdelave, pomeni postrojenje za termično obdelavo odpadkov, bomo težko zadostili vsem direktivam, ki smo jih sprejeli v našo zakonodajo. Prav tako neustrezna in dotrajana komunalna infrastruktura, ki je potrebna celovite obnove. Tu lahko govorim o celoviti obnovi vodovodnega sistema, prav tako tudi kanalizacije. Pri kanalizaciji je še tudi potrebno veliko sekundarja zgraditi v prihodnih 2-3 letih, okrog 25 do 27 kilometrov in seveda še kaj je potem zelo pomembno, da se na to kanalizacijo tudi priključijo vsi tisti, ki bodo to priložnost in to možnost imeli. Potrebno je izgradnje manjkajoče komunalne infrastrukture. Bistveno višji stroški izvajanja javne službe. Če lahko rečemo, da pred 12 leti bila cena dizelskega goriva preračunano v evre 63 centov, danes je blizu evra pa pol, kar pomeni 100% podražitev v vseh teh letih, bom rekel seveda v obdobju rasti, bi rekel konjunkture, je to drugače izgledalo, danes se pa preštevamo in gledamo na vsak cent in seveda kilometri so tisti in porabljeno gorivo letno okrog 60 tisoč evrov za vso to, bi rekel, logistiko, to je zdaj, odkar imamo Konjice, če se ne motim, ne? Je samo na konjiškem področju zelo, zelo težko. Varčevalni ukrepi pomeni racionalizacijo in optimizacijo poslovanja in izrablja notranjih rezerv. Mi notranje rezerve lahko rečemo, da smo kadrovsko podhranjeni, da glede na novo zakonodajo bomo morali še zaposliti dodatno 2 do 3 visoko izobražene strokovnjaka iz tega področja, ne samo izravnanje z odpadkov, pač pa zaradi zahtev obdelave priprave vode, tudi kakšno komercialno in tržno usmerjeno dejavnost kot takšno, ki zraven spada, saj se že kažejo danes velike težave zaradi tega, ker bazični poklici izumirajo, mi pa potrebujemo tako vodovodarje, tudi morda kakšne parketarje, tisti, ki malajo in tako dalje, in teh poklicov več ni. In ljudje bodo potrebovali v prihodnosti celovite storitve, na katere se bo treba tudi ustrezno pripraviti. Omejene in nadzorovane cene v preteklosti, nesrazmerje med stroški in prispevki, nujno zagotavljanje in ohranjanje kakovostnih storitev. To so ta izhodišča, ki sem jih zdaj navedel, ki so nas pripeljali do tega, da se sedaj te cene ustrezno prilagodile. Seveda izvajalec v skladu z metodologijo letno pripravi elaborat in če razlika presega 10%, pomeni, da se potem uveljavijo nove cene ali v plus ali pa v minus. In mi smo dolžni delati vsako leto elaborate in o tem poročati do 31.3. na Ministrstvo za kmetijstvo in okolje. In če na hitro preletim naše glavne dejavnosti, kjer so se zdaj te cene nekako
spremenile oziroma uredile. V Slovenskih Konjicah imamo na področju vodooskrbe precejšnje izgube zaradi dotrajanosti cevovodnega sistema. In se je v preteklem, več kot petletnem obdobju, bistveno premalo vlagalo v to infrastrukturo. In ocenjujemo, da moramo v naslednjem 3-5-letnem obdobju zamenjati okrog 15 km nujno potrebnega cevovodnega sistema. In tudi te prave cene so tiste, ki nam bodo omogočile nam oziroma lastniku občini Slovenske Konjice eno akumulacijo, da se bo lahko več namenilo za te namene. Kar se tiče odvajanja in čiščenja odpadne vode, je že nekako bilo skozi medije sporočeno, da se gradi centralna čistilna naprava, katera bo v letošnjem letu začela poskusno obratovati v mesecu oktobru. Do takrat moramo pripraviti vse podlage oziroma tudi ustrezne priključitve vseh tistih, kjer je že primarna in del sekundarne kanalizacije zgrajeno. V naslednjih letih še pa to, kar sem prej omenil, je potrebno okrog 27 km. Seveda, to so ogromna vlaganja. Če rečemo, centralna čistilna naprava je nekaj manj kot 8 milijonov brez DDV-a. Gre to tudi za evropskimi sredstvi. Še potrebujemo med 5-6 milijonov za sekundarno kanalizacijo, tako da je treba ta sredstva tudi ustrezno zagotoviti. Brez evropskih sredstev tu verjetno ne bo šlo oziroma ne bi zmogli teh zahtev izpolniti. Vemo pa, da je treba do konca leta 2017 zgraditi celoten sistem tako, da bo v skladu z ustreznimi direktivami. Kar se tiče ravnanja z odpadki, se soočamo kot vsi deležniki tega posla z velikimi težavami pri zagotavljanju celovite storitve ter vsakodnevnih dilem, ali smo postorili vse, kar se pač od nas pričakuje. Žal smo se srečali tudi z izgubo tržišča, čeprav so se pred tem tri lokalne skupnosti, Konjice, Zreče in Vitanje, dogovorili, da se ta cero, tukaj se danes nahajamo, zgradi vsak za svojim vložkom. Seveda, sosednji občini sta se odločile drugače in so podelile koncesije pač konkurenčnemu podjetju, kar pomeni, da imamo danes tukaj infrastrukturo, ki jo dva deležnika ne uporabljata. Vsi pa želijo, da bi prejemali za to neko najemnino, ki pač žal mi v današnjem času brez tega, da bi bila vsa ta infrastruktura v obratovanju, ne moremo zagotavljati. V vseh teh 10 letih se je na področju ravnanja z odpadki veliko spremenilo. Od bistvenega zmanjšanja količin odpadkov, zaprtja odlagališča, dodatnih storitev, prenehanja aktivnosti v Zrečah in Vitanju, do nabave novih smetarskih vozil ter pričetka iskanja sinergijskih učinkov za skupno sodelovanje s sosednjimi občinami, tam, kjer pač imajo tudi deponijo za odlaganje komunalnih odpadkov. In vse to je botrovalo k temu, da smo morali to ceno storitev prilagoditi, da bomo lahko uspeli zagotoviti dosego ciljev ob sočasnem minimalnem pozitivnem poslovnem izidu. Te cene, ki sedaj veljajo od 1.5. letošnjega leta in bodo, ocenjujem, veljale do 1.5.2014, vkolikor bomo znotraj 10% še lahko v naprej. In če gledam v samo letošnje leto, kar pomeni, da smo imeli 4 mesece po starih cenah in 8 mesecev po novih cenah, bomo imeli še vedno izgubo okrog 160 tisoč evrov. Vkolikor bi bile te cene za prvim, bi imeli minimalni pozitivni izid okrog 21 tisoč evrov, kar pomeni, da lokalna skupnost ne bo več potrebovala v takšnem primeru zagotavljati ali pokrivati tega minusa. Po končani tiskovni konferenci so se prisotni udeležili še vodenega ogleda Centra za ravnanje z odpadki. Direktor je pokazal vse objekte, ki so v tem sklopu, skupaj sortirno linijo odpadkov. Na koncu je sledil še prikaz obnove starih in rabljenih oblačil Centra za ponovno uporabo. Izhodišča za prilagoditev cen so bila vedno višji standardi storitev in nadgradnje ali razširitve sistemov, neustrezna in ponekod dotrajana komunalna infrastruktura, izgradnja manjkajoče komunalne infrastrukture, bistveno višji stroški izvajanja javne službe, omejene in nadzorovane cene v preteklosti,
kar je privedlo do nesorazmerja med stroški in prispevki in ne nazadnje nujno zagotavljanja in ohranjanja kakovostnih storitev. Sistem prilagoditve cen je naravnan tako, da povzročitelj plača, hkrati pa omogoča tudi večji vpliv za vse tiste uporabnike, ki varčujejo z vodo, da bodo s tem plačali manj za odvajanje in v prihodnje tudi manj za čiščenje odpadne vode. S tako prilagojenimi cenami bo možno v prihodnje zagotoviti poslovanje podjetja z minimalnim pozitivnim izidom in s tem postopoma izboljšati zanesljivo oskrbo s pitno vodo s čim manjšimi izgubami, ureditev potrebnih aktivnosti za dokončanje kanalizacijskega sistema s čim večjo vključitvijo občanov Slovenskih Konjic ter izboljšati izkoriščenost poslovanja Centra za ravnanje z odpadki in njegovo predstavitev širši javnosti. Z rednim izvajanjem svetovalnega nadzora se ocenjuje, da se bodo na lažji način odpravili nerazumevanje in tudi bolj uveljavilo pravilno ločevanje odpadkov. Enako velja za večstanovanjske objekte, kjer se o pomanjkljivostih obvesti upravitelj oziroma predstavniki posamičnih objektov. Večje težave se dogajajo na ekoloških otokih, ki so namenjeni za zbiranje stekla in papirja, kjer je možno najti ogromno drugih odpadkov, ki tja ne sodijo. V takšnih primerih je dogovor z občinsko inšpekcijsko službo, da se skupaj poskuša najti kršitelje. Bistvo pravilnega ravnanja z odpadki je ravno ustrezna osebna odgovornost vsakega posameznika, ki odpadke ustvarja in zanje plačuje. Bistvo izvajanja nadzora je med drugim tudi izobraževanje, svetovanje in s tem zmanjšanje ter pravilno ločevanje odpadkov. V primeru, da se le tega odjemalci ne bodo držali in se bo še vedno nadaljevalo z nepravilnim odlaganjem, bo sledila zagotovljene kršitelje izdana globa strani ustrezne inšpekcijske službe. V primeru neugotovljenih kršiteljev pa bodo komunalne službe same poskrbele za odstranitev tako nepravilno odloženih odpadkov, s tem, da se na takšen način zopet povzročajo dodatni stroški, ki se bodo v naslednjih obdobjih zopet prevalili na vse končne uporabnike.